Naša napovedana tema okrogle mize, se pravi znanstveno-fantastična refleksija kulture, je izredno široka in tudi mogoče ne glih tipična, kot imamo znanstveno refleksijo, ki ne zajema oziroma mogoče ne dopušča enega širšega umetniškega vidika, ne rečem, da je nujno tako, ampak mogoče, da je tako, ne. Spravi, ampak jaz mislim, da je to neka nova postavka, diskusija, tako da bo v bistvu za danes, pa sploh v začetku projekta Kič kultura, mogoče veliko, če bomo izpostavili temeljne pojme, ki bi jih lahko s tem povezali. Se pravi, jaz bi se najprej vprašala, kaj so ključni pojmi v tem kontekstu, če mi želimo kulturo pogledati preko znanstvenega in fantastičnega vidika, to je recimo fantastični vidik bi tle bil umetniški, za reči pa. Ne znima, če ima to sogovornikov kakšno idejo ali pa repliko. Recimo, če gledamo, če bi kulturo pogledali preko znanstvenega, fantastičnega vidika, kjer bi bili ključni pojmi, ki so povezani s tem? Verjetno politika in pa umetnost na splošno, oziroma ne, politika je že verjetno s tem povezana, ne? Kulturo, kakšno si mislila kot antropološko ali kot recimo umetnost? Je se to, ne? Kaj je sploh kultura? Neč bom pa jaz začel še, da ne bomo tišine. Jaz sam je bil naslov veliko menovan, res znanstveno-fantastična. Razumem, ne vem, z katerega zornega kota sploh pogledam resničnost z fantastičnega za znanstvenega. Zato, ker znanstveno je vedno že pravzaprav fantastično, kritek znanstveniki večinoma fantaziramo, medtem ko na drugi strani tisto, kar je fantastično, se največkrat podejani kot fantazmo, tisti odgovor realnega naše življenje, ki nas vedno znova strezni ob spoznanju, da resničnosti ne moremo koriti po svoje podobe. Zdaj, tisto, kar bi pa mogoče bilo smiselno povedati kot istočnico glede tega, kaj naj s kulturo, kam s kulturo, tako pojmovati kič kulturo, v tem širšem kontekstu, bi pa rekel takole. Kultura sama po sebi je popolnoma nesmiselna oziroma beseda, ki tako nima nobenega resnejšega, globljega pomena. Nije mogoče opredeliti, vsak med nami si pod to zadevo predstavlja nekaj drugega. Edina točka, na kateri se še lahko razumemo, je, a je nekdo kulturni ali nekulturni. Pa še glede tega nismo popolnoma prepričani, če takrat, ko recimo polijemo kakšen koncertni klavir za vodo, da bomo iz njega izvabili nekoliko drugačne vode, to kulturno dejanje, zato ker gre za ustvarjanje novih zvokov in drugačne glasbe, je to nekulturno dejanje, ker veličimo vreden glasbeni inštrument s takšnim posebom. Tako da tudi tukaj ne vemo natančno, o čem govorimo. Ko govorimo o znanosti, imamo zopet dve vrste znanosti. Ena znanost je tista, ki jo razumemo kot znanost utemeljenega ali vse razumnega govora o stvareh, ki so otipljive, ki jih je mogoče izmeriti in primeriti med seboj. Na drugi strani imamo pa znanost, ki se ukvarja s stvarmi, ki jih ni mogoče izmeriti. Te znanosti, ki jih vidimo na polju, recimo temu humanistike nasploh, še posebej v filozofiji, se vedno ukvarjajo s po definiciji neverljivimi stvarmi in največkrat takrat, ko poskušamo tudi razumeti ali koncipirati umetnost, govorimo o nemerljivem in neprimerljivem in tako naprej. Pa vendar, ni vse isto. Takole, recimo, znanstveno fantastična in kultura, ker je pač padeno, nisem
v smislu pač nabor nekih dogovorov in verjeti, tako čisto otroško, ko se otroci rečejo, daj ti boš zdaj tlele dol pisu, čez prepate si bo pa za roko držal, pa te bom ujel. A prav bom reče, ok, pa se zmenite naprej. Res tako slaba akcijska znanstvena fantastika, ne, ki pač v realnosti drugače deluje, ampak vsem pa pač funkcioniramo tudi na podlagi tega verjetja in teh dogovorov. Če rečemo prav in potem se to igro gremo. Gremo se pa tako, da se vedno pač prepleta ta dogovor, pa tist, kar se v resnici da, pa dogovor, pa tist, kar se v resnici da, pa kar se izkaže. Zame zadnji čas je to kultura. Ampak to film se da včasih tudi izključen. Ja, recimo, če pogledamo, da če stavimo s predpostavko, da v bistvu ne vemo, kaj je kultura, ali pa da je lahko bolj res in več. Če bomo mi na drugi strani pa politiko, pa danes v svetu, kaj je kriza, se govori o politiki in vsi vemo, o čem govorimo. Politika pa je tudi bolj preventitiv pojem kot kultura. Oziroma, s tem povezano me zanima, če lahko politiko pretežimo tudi kulturo. In ker sta v bistvu eno vpliva na drugo, me zanima, če je kriza politike, tudi kriza kulture, če je to prevodno eno na drugo. Jaz mislim, da politika ni bolj nekakoj kultura. Pač gre za to, kako pač razumemo politiko. Če pač razumemo v smislu predstavništva, se pravi parlamentarne demokracije, ker se pač politika nekako zvede v to pravno formalno dimenzijo, je to seveda ena stvar, to je pač nekako vladajoče razumevanje politike. Čeprav pač recimo to razumevanje odpremo, pa isto nastajajo problemi. Prav, kje je to dejansko, kako se dela politika, kje vznika politično. In to se recimo pač meni zdi nujno, in recimo, ker sem tu kot predstavnik rade študent, če tako rečem, in ker sem študiral novinarstvo, kar pomeni, da ne moram nikakor govoriti kakšnega znanstvenega študila, me pa zanima, kako se recimo tudi znotraj javnih diskurzov, medijskih, novinarskih diskurzov vzpostavlja razumevanje politike. To recimo mislim, da je ena izmed stvari, da se, in isto za kulturo, čez te medijske diskurze se nekako vzpostavlja, kaj naj bi bila politika in kaj naj bi bila kultura. Zdaj, če pa grem še naprej, vprašal si, če je kriza politike, kriza kulture. Mislim, v mojem mnenju, seveda neka, težko kar prevedeno, se pravim, zdaj spet odvisno, kako razumemo politiko. Če imamo zdaj krizo, recimo, nasploh gledano, verjetno, imamo krizo politike kot predstavništva, kar se je tudi izrazil razne gibanje proizvodov, pa je pa Sloveniji tudi. Potem je to pač ni, po mojem mnenju, neposredno povezano s kulturo. Se pač nekako pretočilo. Seveda pač mene recimo bolj zanima to, kako kultura deluje politično. Ker ne razumem pač, kako je politika direktno ne razumem dveh učenih identitet. Se pravi, v mojem mnenju, če je pač kriza v kulturi, se mora pač znotraj te krize pač odpreti nekaj politično. Se pravi, kultura mora delovati politično. Bodi si, da gre v tem smislu za umetnost,
ali pa pač, kar je moje mnenje še bolj pomembno, recimo kulturativno-antropološko sredstvo. Večina življenja, eksistence dejansko, ki se tu pač spostavlja nekaj političnih. Ja, jaz bi nekako nadaljeval na tej točki, če izhajamo, če pozabimo na kulturo kot način življenja, nek sistem praks, s katerim pač oblikujemo svoj vsak dan in se poskušamo za trenutek pretvarjati, da razumemo kulturo kot umetnost oziroma umetniško delovanje, potem nedvomno seveda velja, da je vsaka oblika kulture seveda tudi politika. Vsak izraz umetnosti je politično dejanje, ker je to izraz oziroma neko sporočilo, ki ga namenjamo javnosti je vedno polje političnega. Na drugi strani pa toliko bolj, če sploh, pa sem rekel, da ne bom, ampak bom šel vseeno nazaj, pojmujemo kulturo kot način življenja, oziroma v proškem smislu, da bo vsako dejanje, vsaka praksa, vsaka komunikacija z drugimi ljudmi že tudi politično dejanje, kar vpliva na medosebne odnose. Tiste, kar se mi pa zdi zanimivo povedati na to temo, če smo v krizi, ki jo razumemo kot krizo politične reprezentativnosti, čeprav kriza malo drugačna, v katero smo pa ljudi se spomni šlo za politično krizo, ker je ta sam sistem tako zastopniške demokracije ena zelo posebna reč, ki je videla že od samega začetka, ampak boljša od tega tudi ne poznam. Se moramo vprašati, kaj nam pomeni ta dva izraza, ko postavimo kulturo in politiko skupaj. Na eni strani imamo kulturno politiko, na drugi strani pa politiko kulture. In kar je zanimivo v slovenskem jeziku, tega, ko uporabimo izraz kulturna politika, imamo v misli politiko, ki vodi v smislu policy, v smislu politics po angleško, ki vodi dejavnosti na področju kulture. Medtem ko pa politike kulture same po sebi pravzaprav sploh nimamo. Nimamo ne predstavnikov, ki bi gnali kulturo naprej v smislu javnega dobra. Nimamo na drugi strani seveda pa tudi niti možnosti v nobenih okvirov, v katerih bi lahko sploh nekaj, kar je v interesu javnosti in dobrega načrtovali, zaradi tega, ker smo preprosto pozabili na to, da to, kar je javno in dobro, sploh obstaja. Tukaj bom se navezal na prostor, v katerem se nahajamo. Edini prostor, ki ga poznam v Ljubljani, morda celo v Sloveniji, to nisem popolnoma prepričan, ki je v lasti nekega društva. Prostor, ki je v lasti društva, je njegovo največje breme, ne pa njegova velika strateška prednost. In ta lastnina samo po sebi ni osebna lastnina, kot jo poznamo danes kot privatna lastnina, ampak je lastnina, ki je sicer zasebnega tipa, društvenega tipa, ampak v interesu in za delovanje javnosti. Nastala je, kupljena in obnovljena kot lastnina, namenjena javnemu delovanju, ne pa osebnim interesom posameznikov, ki bi hoteli s tem zaslužiti. In takšna seveda tudi že skoraj 100 let obstaja in deluje. No in v tem smislu, ko pa govorimo o skupnosti, tukaj se šele pokaže, kako blizu ste si kultura v smislu ustvarjalnosti, tisto, kar se prej govorilo kot umetnost, in politika. Če izhajamo seveda definiciji politike iz klasične aristotelske definicije politike, ki je pravzaprav zgolj urejanjem medčloveških odnosov na ravni skupnosti, na ravni nečesa skupnega. Zdaj moramo vedeti, da so v stari Grčiji ločevali območje zasebnosti, ki je sodilo v okvir gospodarstva, skratka oikosa, in pa polisa kot skupnosti družbe in družbenega dogovarjanja, v katerem so sicer v stari Grčiji bili soudeleženi zgolj in samo odrasli moški, svobodni moški, brez služitev žensk, otrok in tako naprej. Ampak kljub temu gre pa za javno sfero, ker konec koncev to, kar razumemo kot publiko, oziroma republiko, je po latinsko res publika, skratka javna stvar, skupno dobra. In danes se to skupno dobro manifestira samo na dva načina.
eno v okviru nečesa, kar pojmujemo kot država, širši aparat javne uprave in na drugi strani tiste, kar se manifestira v tako imenovanem nevladnem sektorju, še posebej neprofitnem nevladnem sektorju. To so pa društva, zavodi in do določene mere različne zbornice, zadruge in tako naprej. In ta je tisti prostor, kjer sploh lahko govorimo o političnem v smislu skupnosti. Čisto za konec še to. Za nas v sodobnosti je pozaba določenih zelo pomembnih temeljev, katerih sledi pravzaprav naše bivanje, ena od največjih značilnosti našega trenutka. Živimo namreč v paradoksnem trenutku, ko imamo hkrati na voljo dobesedno vse informacije, kar si lahko zamislimo, hkrati pa da vemo, kaj v bistvu se skriva z vsemi temi informacijami. V začetku tega pogovora sem si pripisal, da je spomni nas na eno knjigo, ki si jo prav dolgo nazaj in nihče več ne pozna praktično dan danes. To je delo načelo oziroma princip upanja Ernsta Blocha. Ernsta Blocha danes nihče več ne bere, nihče več ne razmišlja o njegovih pogledih. Njegovo temeljno sporočilo iz začetka 20. stoletja je bilo pa to, da je človeško bitje po definiciji odprto v prihodnost. Da je ta kulturniška, kulturna, politična in tako naprej orientacija v svoji celoti in v svojem bistvu vedno ozrta v prihodnost in v ustvarjanju nečesa novega. Mi vedno pozabljamo, da je v bistvu to, za kar gre v tej aristotelsko pojmovani politiki, nekaj, kar naredimo skupaj v skupno dobro še v prihodnosti, nekaj, kar se danes dogovarjamo, da bomo naredili v prihodnosti, kar je usmerjeno v prihodnost. Danes je to, kar mi razumemo kot dnevna politika, še posebej v Sloveniji in v bivših socialističnih državah, pravzaprav usmerjeno zgolj v preteklost. Neprestano iščemo same krivce iz preteklosti za našo nesrečno bedo sedanjosti in pravzaprav sploh ne stavimo več opred našega pogleda v prihodnost. Tisto, na kar pa Žižek opozarja, je, da onkraj kapitalizma niti misliti več ne moremo. Medtem ko Ernst Bloch in misleci takratnega časa so pa vse, kar so počeli zato, da so razmišljali onkraj kapitalizma, onkraj danega trenutka, jo je malo predaksa. Ker je bilo pač meni ta velika polis, ekonomija dejansko na politiko. Pač mi živimo v zelo antipolitičnem času. To mesto politike je zavzela ekonomija. Ne samo, da se je to podrlo, te meje, ampak jasno se da je prišlo do preobrata. Ni več tista baza, če tako rečem, ni politika, se pravi, bi se odprl nek skupni prostor, ker bi dejansko lahko prišlo do produciranja idej, kako usmerjati to skupnost, te odnose in tako naprej. To zavzema ekonomija, to pač vidimo še toliko bolj, recimo zdaj, v finančni krizi, kjer pač javni diskurs je izrazito ekonomski. Politike, po mojem mnenju, dejansko ni več v javnem diskursu. Sveda zdaj se to skrčal dosti na parlamentarno politiko, če tako rečem. In to je pač zanimivo, kako, kje se lahko potem recimo spostavi ta politika, kje in kako politika v tem pač izvorno pomembno. Druga stvar, kar se mi zdi, če pomembno poudariti, glede na to, da govorimo o politiko in kulturo, pa bom zdaj kulturo dojel kot je bilo že rečeno, tisto realnost in umetnost, čeprav tu razumem stvar širše, ker umetnost kot beseda je še vedno rezervirana samo za določene kulturne prakse, dejansko visoke kulture. Kultura pač v tem smislu kultura nikakor ne sme pričakovati, da lahko rešuje kakršnokoli krizo.
v družbi. Kulturo pač ne smemo gledati na instrumentalni način. In ta prostor imaginacije, ki ga pač ustvarjalnost ponuja, je po mojem seveda odvisen, zgodovinsko opet neke, kako rečem, sile pa so vedno pač oblastne. Sprav je ta, kultura je vedno pač imanentna nekemu zgodovinskemu obdobju, ki kaže nekaj, vsaka imaginacija v nekem zgodovinskem obdobju po mojem pač povezana z temi silami, temi razmerji v tistem obdobju. In če hočemo nekako čez umetnost, kulturo razumeti družbo, je moramo na ta način, ne pa da skušamo instrumentalizirati jo opet v nek tok, kot je recimo bilo tudi, če malo ponostavno se vidi, da je neko uporniško razumevanje kulture, da mora kultura iti na barikado in nositi zastave, da je pač more, da je lahko neka ideja politično instrumentalizirana. To se mi zdi, da je pač nekaj, kar ne smemo zahtevati. Izrazil delno ne strinjam. Ne, še ne reči, da se ne vzpostavljam. Jaz še vem, da so bili tisto generacija romantičnih navdušencev nad dejstvom, da je v umetnosti pravzaprav edino polje, v katerem ti lahko izraziš nekaj, kar še ne prihaja v prihodnosti, v družbi sicer, in je umetnost vedno dva koraka pred tistim. Zdaj, če že imamo znanstveno fantastično pojmovanje kulture, se spomnim enega intervjuja, mislim, da izhaja najmo, ne vem, mislim, če spodreče, pač znanim piscem znanstvene fantastike iz konca 50-ih, zgodnjih 60-ih let, ko se ga vprašali, kaj je tisto, česar se najbolj boji, oziroma kar ga najbolj skrbi, ampak niso pripričani šlo za kaj, da se razumemo do drug, ampak niti ni bistveno. Česar ga najbolj skrbi v prihodnosti človeštva, oziroma kaj je, česar ga najbolj strah, kaj ga najbolj skrbi. To je bilo enkrat v 80-ih, poznih 70-ih letih, se mi zdi. Je možakar izjavil, da ga najbolj skrbi suženstvo. Jaz moram reči, da sem bil takrat šokiran, prav dobesedno šokiran nad njegovo trditvijo. 30 let nazaj nihče pri zdravi pameti ni razmišljal o tem, da je suženstvo sploh možnost. Danes živimo v času, ko pravzaprav prepoznavamo najrazličnejše oblike takšnega odkritega in prikritega suženstva, ki so recimo enoletno prostovoljno zastonsko stažiranje v katerikoli organizaciji je suženstvo. Prostovoljno delo recimo pravnikov, ki delajo kakšno leto ali pa dve zastonj, kakšni pisarni, upajoč na to, da bodo dobili službo, je suženstvo. Zastonsko delo od kakršnih pogoji sodi v tem okviru. Nekaj drugega, seveda zastonsko prostovoljno delo v ponovno opozarjam nevladnih organizacij, društv in tako naprej. Ampak pogoj, da boš lahko delal za skupnost nekaj in dajal svoj čas in svojo energijo za to, da si sicer preskrbljen, da potrebuješ enostavno bazo, iz katere je. In edina stvar, ki je v tem predstavo, to je nekaj, da ti to omenila, je univerzalni temeljni dohodek, ki se mi zdi pač minimalna točka enostavno ene družbene higiene, ki preprečuje suženstvo. Na tak zelo preprost način. V glavnem, takrat moram reči, da sem bil zelo šokiran nad tem. In jaz sem prepričan, da je v umetnosti, torej ne samo v znanstveni fantastični literaturi, ampak v umetnosti nasploh prvi prostor, v katerem mi lahko detektiramo določene stvari, ki jih drugače ni mogoče. Jaz pač sam bolje poznam glasbo in za glasbo zelo dobro vem, da vedno, ampak nujno, vsaka glasba, ki je koliko toliko vredna v svojem trenutku, ustvarjalni ravni, napove tisto, kar se v družbi zgodilo, ker tega ni nekako drugače mogoče detektirati. Je vedno korak pred družbeno smešnosti. Kakšna je glasba danes? In kako jo danes pojmujemo, je pa drugo vprašanje. In tudi ogromno govori o samem
trenutka. Ampak vsakokrat, ko smo prepričani, da smo glasbo ne da nič česa narediti, se takoj zatem zgodi ena nova revolucija, en nov žanr, ena nova scena. No, ravno to sem pomislil, da umetnost vzbuduje prihodnost. Ampak ne se nekaj še znamo. Točno da. Šest pa imam zelo drugačen pogled, to ta pogled je pa drugačen, zato sem jaz v zadnjih 5 letih spremenila svoj lasten pogled. Namreč zdaj sta oba govorila o pogledu v prihodnosti, ti se malo še govorila o preteklosti, ok, že smo kronološki. Kje pa je sedanjost? Sedanjost je pa v umetnosti. Ker si točno tam, kjer si, če ne v umetnosti. Za razliko od vseh ostalih polj. Ko gledaš na umetnost od zunaj, se seveda vidi prihodnost, ampak ko si pa znotraj umetnosti, pa si znotraj inspiracije, pa si znotraj ustvarjalnega postopka, si pa lahko samo v sedanjosti, da sedanjost ne teče po kronološkem principu, ampak je tu sedanjost, ki je vse noter. In prihodnost, in preteklost, in ta veliki zdaj, ka brez tega ne moč nič narediti. Kar pomeni, vsaj za mene je umetnost edino polje, ki je apolitično. Edin način, da je politično, je tako po strukturalističnem principu, zato, ker ni politično, je bolj večjemu politično. Ampak ni. Zato, ker vsa ostala kriza ne more biti kriza umetnosti, zato, ker ta inspiracija pač je. In ta inspiracija ni historično pogojena, tudi če je imanentna nekem obdobju, ne, ni historično pogojena, ker je pogojena s tem, da je to osnovna potreba človeka, da se izraža, ker se sploh ne more ustaviti. Ker ko se mora izraziti, se pač izraziti. Tako pač dela umetnik. Karkoli že vsebina tega, tist, kar se vidi od zunaj, to nima veze s tem, kaj tist, iz česar se sploh vam dela v umetnosti. Prihajamo iz plesa in ko govorimo o tej sedanjosti, na odru si lahko samo v tistem trenutku, če ne, to ni umetnost, če ne pač bluziš. Zato še posebej to govorim. Zato, ker umetnost pač poteka po enih drugih principih, kakor ostale življenje, kakor vsakdanje življenje, kakor politično življenje, kakor znanost, zelo dobro vem, po čem je razlika. In pač, če pridejo ene stvari noter, je to zaradi te totalnosti. Zaradi tega, ker je to osnovna umetnikova zmožnost, da sledi intuiciji, ne pa razmišljanju. To, da razčistimo. To je moje mnenje. Zato, ker brez tega se po mojem sploh ne bomo pogovarjati, oziroma lahko se pogovarjamo o tem, kaj se zadnje čase z umetnostjo dogaja. Se politizira, pa se recimo rečemo temu še bolj antropologizira. In nenadamo vsi v umetnosti, mislim vsi, zdaj tako malo govorimo, ampak zelo zadnje čase se pogosto pojavlja, da tudi umetniki že več ne verjamejo umetniškemu procesu in začnejo noter tlačiti neke sociologizacije in neke teorije in ne vem kva, in to mora biti zdaj družbeno in mora nekaj sporočiti in mora biti angažirano, ampak mislim, neke umetnosti so bile narejene, ne vem kdaj, pa še zdaj živijo, pa še zdaj pademo dol, zaradi tega, ker so brezčasne. In so bile tudi narejene iz brezčasnega momenta oziroma iz totalno časnega momenta. Zdaj na koncu si povedala tisto, kar je ključno. Mi se v bistvu sploh ne razhajamo toliko. Ne? Na eni strani imamo instrumentalizacijo, politizacijo česa, kar je v svojem bistvu tako zgrešenje nemogoče. Na drugi strani imamo pogled, ki je odprt do prihodnosti, ker je pač projekt in projekcija. Na tretji strani imamo pa nekaj, kar se zgodi v nekem danem trenutku in se vedno dogaja v sedanjosti, se ne more drugače. Dobesedno v karenini, pa v brezčasju, pa se zelo dobro na koncu pojasnil, ker na začetku meni ni bilo jasno nekaj. Eno je praksa, eno je jaz, ki delam umetnost, niti ne delam umetnost, pravzaprav bolj umetnost skozi mene, na nek način se manifestira in govori drugače. Sem akter nečesa, kar se v tem danem trenutku dogaja. Delati je ena stvar, narediti, ustvariti nekaj, je popolnoma druga stvar, da ustvariti nekaj ni nujno, da je nekaj, kar je trajno, kar je materializirano potem brez časa v informativnih umetnosti, pa hvala bomo to tisto, kar narediš v nekem trenutku, da se tam noter konča. Glasba pa še sploh zelo nenavadno dimenzijo, za razliko od
plesa je vendar do določene mere ponovljiva, tudi improvizirana glasba, da je tehnično gledano ponovljiva. Ampak na enak način sodi v to brezčasnost, ki se je opisala, popolnoma identično. Poznamo recimo ene pribere, pri katerih so ljudje, ki so sicer popolnoma izgubili svoj osebni spomin, ko ne živijo več v času, ko morajo se spomniti niti par minut nazaj, v resnici so bili sposobni reproducirati recimo kakšen komad, ki so ga znali na pamet ali pa odpeti operno arijo, brez kakšnih takoli problema. To je tisto, o čemer si po mojem mnenju govorila, ta neverjetna moč tistega trenutka, ki se več izrazi in se združi v njem vse preteklost, prihodnost, ki pravzaprav ni. Moje sklicevanje na Ernsta Blocha je bilo nekoliko drugačno vseeno. Tam gre za uperjenost človeškega bitja v njegovi eksistenci v nekaj, kar lahko pravzaprav ustvariš. Je vedno korak naprej. Pa me zanima, tale čisto tehnični vidik izvedbe, ki je pri glasbi zelo podoben. V glasbi imaš pravzaprav tisto malčeno okence, ki ga moraš upoštevati med preteklostjo in prihodnostjo, ki zadeva približno 3 tone. Enega, ki si ga odigral prej, enega, ki ga izvajaš zdaj, pa morda še en ton, ki ga bo še ne zaigral. Kaj bistveno več v nekem trenutku niti nimaš ozaveščenega. To nekako šiba v tej smeri je podobno priplesal, da se na nek način, na zelo nenavadni način zgosti en trenutek izkušnje. Če je vse prav, ja. A ne, se bodimo realni, što se malkrat zgodi, da je vse prav. Pač dosti delamo stvari mehansko, se naučiš nekega sistema, pa se poskušaš približati. Ta brezčasnost, malo to, kar sem jaz govorila, je tudi povezana v bistvu bolj s stanjem prisotnosti. Eno tako fantastično stanje, ko si vsak trenutek posebej si samo tukaj, pa zdaj samo zdaj, samo zdaj, pa samo zdaj, pa samo zdaj. In takrat v vsakem trenutku posebej nisi ne malo naprej, pa ne malo nazaj, ko si v celoti. Sploh ne, kako se to opiše, ampak kaj bi še bilo? Ko zares zameditiraš, je še podobno, ali pa če ti torej rade, ta povem. In takrat se pojem res pozna, da je to umetnost. Se vidi od zunaj in se čuti od zunaj. No pa naslednja točka, ki bi jo verjetno morali še razločiti, razlikovati med umetnostjo kot prakso, umetnostjo kot predstavo o njej in pa umetnino kot proizvodom te dejavnosti. Predvidevam, da smo vsi skupaj predvsem najbolj skeptični do umetnine, kot takšne, ker verjetno nišče med nami ne pojmuje glavnega cilja umetnosti umetnine, ampak v samem izrazu. Vseeno se mi zdi, da je smiselno naročevati pri umetnosti, ko koncipiramo umetnost med prakso in med predstavo, kaj je ta zadeva prava. Če nismo zavili predaleč, reši nas. Mogoče pa je zanimivo, zato ker zadnji časa se pogovarjamo z ljudmi o nečem, kar smo začeli imenovati kriza argumentativnega nivoja življenja, na splošno. V smislu, da pač ves čas prihaja do situacij, ko pač recimo nekaj vemo na ravni občutka, nekaj pa na ravni debate. In zdaj, na ravni debate lahko pade argument, ki popolnoma držijo, ampak na ravni občutka vsi nekako vemo, če si le priznamo, da stvar razpada, da ni v redu. Ali pa obratno, pač nekaj se zahakljamo v argumentih, ampak v bistvu, če se naslovimo nazaj, pa malo tihnemo vse v redu. Naprimer, in v tem smislu se tudi umetnost včasih tako odvija, oziroma ravno to, kar sem prej začela govoriti, da se za moje pojme umetnost, da je edina apolitična stvar v tem smislu, ker je edina neargumentativna stvar, ker v celoti bazira na tem vedenju, a nam je bilo, a nam ni bilo, a nam je to zdaj zaigralo, a nam ni zaigralo. Sej obstaja nivo tega, mi je bolj všeč, pa mi bolj ni, pa nekaj mi bolj potegne, pa nekaj mi ne. Ampak nekje obstaja nek konsensus in neko vedenje, ki je vsem skupno naravno občutka. Zdaj si zopet prišla v tisto temeljni paradoks, da imamo individualno doživljanje in pa kolektivno dojemanje. Kolektivno doživljanje bi jaz rekla. To je zelo redko. Ni, to je ravno zelo pogosto, sem to videl
interpretirati. Zato, ker ponavadi ga povozi argumentativni interpretacijski nivo. Ali pa pač razkor med harmonijo pa disharmonijo. Tudi če disharmonijo jo bomo začutili. Se pravim, nekdo, ki disharmonije ne prenese, ne bo naprej pač poslušati. To že nam odvedu pa bo, da je disharmonija, o tem govorimo, da tle imamo neko skupno večanje. Da bi se jaz mogoče na ego navezala, pa to umetnik in njegova umetnina, če pogledamo, da je mogoče umetnik tisti, ki dela svoje delo srcem, da mogoče ni to zdaj, da tega ni več, da so neki ego tripi, ne vem, namesto da bi človek užival v slikanju, užival v tem, da govoril, kole si slikar, kupi karto do, ne vem, da ima tam nekaj razstavo, kot potuje in tako da. Nekdo pa moje uživa v tem, pa bolj važno, da bo slika narejena, recimo ko bolj lahko, kaj je napisal Mojstra in Margareto in je pisal ženi, jaz sem si mnenje o tej knjigi naredil in mislim, da je najbolj, da je skrita, da ostane skrita pred človeštvom. Včasih so mogoče več o tem v javnem prostoru govorili, pač tudi o umetniškem ustvarjalnem ognju, tako da on se to že ne ve, če ne vrhunec lucidnosti, kar izprav je. A se ti res zdi, da je to vrhunec lucidnosti? Ne, kakoli priješ govori o političnosti, o samorefleksiji, o procesu delovnem. Gledamo v institucionalnem krogu, pa kaj se prek medijskih dispozitivov predstava in tako naprej. Seveda jaz ne mislim tako, ampak mislim, da so te podobe ustvarjene zato, da bi... Sobe, hvala, da si izkočila noter, ampak ali se ti zdi res tako grozno, če jaz trdim, da je vsako umetniško dejanje že politično? Ne, zdi se grozno, niti približno se ne zdi grozno. Preprosto pač, mislim, ne, da ni potrebno, da je, niti pa potrebno tega zrediti, pa veš, da se... Se ne tega že zdaj politika tega, ne? Ne, glih tvoje, no, sem to pač, mislim... A veš, veliko predstav se dogaja zdaj na ravni tega, da se predstave dogajajo kot eseji. A veš, to mi ekstremno pozabljamo, da ena predstava sama temelji kot eseji. In včasih se pa prekleto vprašaš, ko pišeš eno recenzijo, mar bi bilo boljše, če bi omogočil on sam. Vse to se mi se s tem Ne mislim tega nekaj pejorativnosti. Zdi se mi fantastično, da se o tem govori, da se o tem razpravlja. Včasih se mi zdi, da bi bila neka esejska ravna za ene te stvari predvsej bolj. Predvsej bolj objektivno je pa to. Če ti hotla reči, da v bistvu danes je umetnost, mislim, da meni se isto zdi, da je šlo do tega, da se umetnost mora čedalje bolj manifestirati kot politična. Ja. Vsak režiser gledališke predstave bo rekel, ja, so neki politični. Mislim, to je naravno, ko je pa res umetnost politična, je pa druga za mene. Se mi pa zdi ta premik, mislim, dejansko to tako zelo zanimivo je, kako je estetika. Jaz sem se konkretno naradil v tem primeru navizvala. Ampak se mi zdi, da to, kar si rekla, dejansko, da je neka tendenca k temu. In da recimo tudi zanimivo se mi zdi, kako je estetika zgibna, za nekih... Iz nekih pač celih teh... Diskurzov. Ne kot umetnina, ampak pač preprosto performativnega diskurza, ki se dogaja. Odvisno zopet, kako razumemo estetiko. Če ostanemo pri nauko letem, da nimamo kaj govoriti. Če pa poskušamo govoriti o tem, kako sploh lahko zaznavamo nekaj, to je pa nekaj popolnoma drugega. Tukaj je dejansko zdaj bom zopet zvedel zadevo na glasbo, kar je edino, kar poznam osebno, zelo res izkušnja. To, kar je doživlja neki glasbenik med tem, kar igra, in to, kar je doživlja občinstvo, med tem, poslušajo, sta dve popolnoma ločeni vesolje v celoti in nikoli ne pridete skupaj, ne morete biti skupaj. Praktično različen je bilo drug diktir, kaj ne bi to skupno to. Mogoče pri drugih umetnosti kaj drugače, ako glasbi, prav gotovo vem, da ne more biti. Zdaj tisto, o čemer poskušamo govoriti, je današnje razumevanje nečesa, kar naj bi bila kultura, v kateri poskušamo najti vendarle neko polje, v katerem se dogaja nekaj za nas smiselnega. Tudi če temu ne rečemo umetnost. Meni sicer ta izraz niti ni pretirano všeč,
ampak imamo ga pa, ne, je slovenski jezik skriva v umetnosti dve komponenti pojma. Ne. Eno je to pomeni, da mi vendarle moramo zadevo, ne bom rekel premisliti, ne, posebno, ampak vsaj v nekem smislu zaobjet z umom, druga pa umeti, ne, to pomeni znati nekaj narediti v praksi. Ne. Ta dva pomeni, neka veščina, ki pač se vleče že v drugih jezikih, tudi ni za odmet, ne. Te stvari, jaz mislim, da so izjemno pomembne. In ne vem, jaz gledam zelo optimistično, romantično te stvari. To, da bi preinstrumentaliziral, pa bi rekel, aha, jaz pa proizvajam nekakšno vrhunsko umetnost, ki je angažirana in spremenila svet, to pa je, vsaj naivno, če ne naivno. To so neverjetne stvari. Ker redko kdaj tudi uspe na tej deklarativni, hkratni ravni. Lahko pa, ni pa nemogoče. Mislim, malo tudi pozabljamo, da se te zelo supraorganično umetnosti pogovarjali, da so vedno tukaj umetniki, če hočeš pač ljudje preprosto, brez kakršnih koli labelov. No? Zdaj pač, če gledaš, je pol vedno, mislim, a veš pa zdaj, ko smo se pogovarjali, kulturniki ne na barikadah, umetnost pač ni tista, ki bi reševala krizo, pa vendar je pač nek kreativen potencial, ki pa bi jo lahko, je tudi umetnik, ne nazadnje človek, ki je na tej barikadi, a veš. Zdaj, mislim, totalno se mi zdi dojemati umetnost kot tako, da se ne ustvarja strani ljudi. In ti ljudje pač, mislim, ne nazadnje, ne samo imajo pravico, pač so lahko na barikadah, koliko hočejo. No, prvo, da jaz vseeno povedal že zdaj, to, kar sem mislil, sicer prišpano bolj za konec. V bistvu imamo en velik problem, preprosto postavljamo stvari na napačno mesto, zaradi tega, ker ne znamo več postaviti tega, kam sodijo. Ne glavno problem je da za politiko, da bomo kam jo ne spravili, kam ta zadeva sodi. Jaz sem si zapisal 3 temeljne stvari, ki so mi zdi, da jih je potrebno v tem kontekstu tega projekta in pa prostorov, v katerem se nahajamo, premisliti in te se mi zdijo ključne za trenutne dogovore. Sodelovanje, solidarnost in pa skupnost. To so 3 zelo preproste besede, 3 zelo preproste pojmi, ki jih pravzaprav nihče več ne prakticira, ne vem, kako učinkovito. Postavljajo se tako redki, da enostavno skoraj da ne vidimo več nobene možnosti delovanja. Tisto, kar je temeljni namen, se mi zdi pa vendar vsake ustvarjalnosti, vsake komunikacije, ki je v svojem bistvu umetena, če še tretji izraz uporabim za to, je, da ustvarja skupnost, da ustvarja specifične skupnosti, nekaj, kar je Raymond Williams imenoval skupnosti občutanja. Oziroma na podlagi struktur občutanja oblikovali skupnost, pa sem še bolj natančen pri tem. In v tem smislu se mi pa zdi, da mi preprosto izgubljamo eno tisto zdravo razumsko naivnost. Rečemo, če počneš marsikaj nenavadnega, kje pa je point, kje je pa tista podlaga, ki je v tem smislu se mi pa zdi antropološka dimenzija, družbena dimenzija, kakorkoli drugače, pa še vedno relevantno, tudi v umetnosti, tudi v ustvarjalnosti. Pač recimo v zadnjem res letu, mogoče celo manj kot letu, mogoče seveda pač posledično, da so nas med plesalci, nismo dobili tistega svojega centra, smo vsi totalno minuli od vseh možnih umetnosti, pač tudi totalno minuli naši. Lahko, da je to stvar tega, lahko, da je pa to stvar tega, da v plesu pač enostavno vsi zelo dobro razumemo, kaj pomeni sodelovati, ker brez tega sploh ne može delati. Ker brez slike ni nič. A ne, slikaš tako sam doma, pišeš lahko sam doma, v plesu nimaš kaj brez tega. Kar pomeni, da ti je to nekaj, kar je tako zelo v tebi, da sploh
niti ne razmišljaš več o tem. In v zadnjem letu se med plezalci pojavlja neka popolnoma nova oblika solidarnosti, ki je prav nenavadna. Vsi imamo dost v smislu, jaz ne bom več tega studija, jaz grem ven, če treba delati. Daj gremo ven, pa dajmo delati super, zato ker nam je važno samo to, da delamo, pa da smo skupaj, pa da delamo to, kar mi šutimo, da bi delali. In tega je vedno več, to je prav nenavadno, kakšen zasuk se je zgodil. Nihče več noče sploh razpisov izpolnjevati, zato, ker bomo že najdel pas, pa bomo že delali samo, da se dela. In to res v solidarnosti. Ljudje si kar drugmu dajo te znar, včasih, če en nima, torej, itak se pogovarjamo o 50 evrih, ki si jih malo izmenjujemo med sabo, ampak ja, se dodajajo. In zdaj, če grem nazaj na to, vse to, kar smo prej govorili o barikadah pa umetnostam, jaz bolj vidim problem v tem, da pač zakaj siliti umetnost proti načinu, ki ga poznajo druge vede, bom spet rekla argumentativ način pa debate pa gore dole, namesto da bi družbo raje pomaknili blizu načinov, ki jih poznajo umetnost, zaradi tega, ker so očitno bolj funkcionalni, bolj zbližajo, več stikov spostavijo in nekako bolj resnične in iskrive stvari se zgodijo na ljudmi. Jaz bi tle To se sprašuje. To, kar je mogoče že naslednje vprašanje, če se navežemo na to, recimo, umetniško doživljanje sedanjosti, imamo tle v bistvu najbolj pomemben čas in prostor, kar je sedajni trenutek. Mogoče je politika glih obratno ali pa nič po stran tega, seveda tudi ideologija kot pomemben element, ki nadzira prostor prek čas in prostor, seveda ideologija pa kot orodje. Je možno, da je potem v bistvu tle odgovor prostor in javnega druženja, kako, kaj delati, kje se zgublja tudi teh dispozitivih, kje najde skupno besedo, kajti, ne vem, se mi zdi včasih, če se spomnimo, so se zbirali na trgih, pod drevesi, karkoli. Danes pa se mi zdi, da je javni prostor skoraj nekaj, kjer so posekana vsa drevesa, kjer je klima in tako naprej. Mogoče bi bilo revolucionarno, če bi rekli, ne bomo nič delali, če dokler ne bo en tak prostor optimalen, ne vem, odprt prek univerzalnega temeljnega dohodka, se je naravno pravo. In po drugi strani ste imamo spet dva prostora, ki sta služila, da smo umetniškem ustvarjanju, znanosti oziroma razmišljanju, recimo KUT ali pa RŠ, ki se pa nekako sta v škripcih. In iz tega vidika malo pogledati, zakaj se to dogaja in kakšna bi bila rešitev, oziroma kakšen je pomen tega sploh, to pač umeščenost v zgodovino in kakšna bi bila rešitev. Što se če kaj rešil? Ja, zdaj reč pač treba vedeti, da radi študent ima samo eno državo, denar. Mislim, samo eno. Ta kriza radi študent trenutno je pač ekonomska, finančna, zaradi tega, ker se to zmanjšuje financiranje strani vzpovednega zavoda, radi študentov šol. Šol dobiva manj denarja iz koncesijske dejatve, ker imajo študentskega dela in posledično se krči proračun šol in šol, da manj denarja radi študent in radi študent ne more več dejansko funkcionirati na način, kot je do zdaj. Se pravi, po mojem mnenju, gre res za nek zelo specifičen problem. Problem je pač študentskega organiziranja. Radio študent je starejši šol ga je dobil nekak s pretvorbo ZSMS-a v šol v 90-ih in pač ta zgodba študentskega organiziranja se podira. Seseda se dejansko in se bo po mojem mnenju razdrobila par leti do konca, ali se bo pač na nek način se bo mogla reorganizirati. Zdaj vprašanje, kako ali bo dejansko država posegla ali pa bi lahko recimo se
šel reformiral sam ali pa da bi se dejansko spostavil neko drugo način organiziranja, kar pa pač more izideti iz študentov samih. Ampak ja, da se vrnem, se pravi, problem radio študenta je dejansko problem študentskega organiziranja tega, da šov nima nekakšnega komasa, vsebinskega. Se pravi, gre za neko distribucijo denarja, ki ga tega šov. In v tem smislu je stvar zaenkrat bi bila še vedno rešljiva, da pač šov nekako končno razmisli o tem, kaj ima in kako bo s tem upravljal. Tega razmisleka na šovu ni. Sem bil kar nekaj časa tam pred tribuni in res lahko rečem, da ga ni. In mogoče bo zdaj prišel, kakor kaže, ker se tudi šov dejansko zdaj odzval na te akcije Radio študent. Tako da, pač, Radio študent kot neka neodvisna medijska institucija je pač odvisna od študentskega organiziranja. To je ta zgodba v Sloveniji, kjer so pač ti mediji, tudi Tribuna, naprimer, ki so bili prej pod ZSMS-em, pač prišli pod šov, ki je pač bil dejansko pač neka vrsta paradržavna struktura, avtonomna, ni javna, ne more država ne posegati, ki je v bistvu po ideji zelo dobro zasnovana, se je pa pač popolnoma podrla. Tako da to se mi zdi, da nekako se to treba zavedati in nekako upam, da je ta artikulacija glede te krize Radio študent, ki se je ta zdaj dogajala s temi akcijami, ki smo jih na radiju organizirali v javnosti, da bo vplivala na to, da bi se nekako študentsko organiziranje reprogramiralo, če tako rečem. Zdaj, druga stvar je pa seveda, če gremo recimo Radio študent, pa nazaj na neodvisno kulturo v Sloveniji, če tako rečem. Tu se pa seveda spet neki drugi problemi odpirajo, ker Radio študent je del te scene od samega začetka, zelo pomemben del. Ne samo, da pač sprema neodvisno kulturo v Sloveniji kritiško ali na druge načine, ampak je tudi ustvarja. Je pač mislim, da medijska institucija definitivno najpomembnejša znotraj te scene. To je čisto dobro. Dejansko v vseh letih obstoja Radio študent, ne je bilo to pomanjkanje financ, dejansko najbolj zamaja radio, bi se lahko rekel? Mislim, ne, če ga najbolj zamaja, radio, jaz sem pač mlad človek, še mislim, da se pravi, nisem dolgo na radio. Radio je bil vrsto težav, notranjih, sporov in tako naprej. Ampak ja, to seveda, če izgubiš finance, ne moš več delovati, ne? V smislu ene moči zunanje ekonomije, ne? In vpliva potem, potencialnega vpliva na ekonomijo. Ne, to mislim, da ni zdaj zaradi tega. To je pa pač to, kakšen vpliv ima recimo Radio študent na danes, kakšnega je imel v preteklosti, pa po mnenju neka druga zadeva. Treba pač nekako se zavedati, recimo 80, da mislim, da najbolj poskušna. Treba razumeti nekako to razliko v času, če tako rečem. Mislim, v Sloveniji se je zgodil medijski prostor, se je popolnoma transformiral v 90. Radio študent je danes pač v radijskem prostoru, radijski krajini, deluje znotraj nekega medijskega dispozitiva, v katerem dominirajo komercialna radijska postaja.
obstaja, ki ne samo, da so drugačni v pravno-formalnem smislu, ampak pač so tudi vsebinske smislu. Ta navidezna pluralnost, ko imamo pač ogromno radio v Sloveniji, ampak reproducira eno isto vsebine dejansko. Pa bi se jaz na tole navezal, če lahko. V Sloveniji imamo pravzaprav v bistvu dva konglomerata, v bistvu dve radijske postaje. Ena je zasebna radijska postaja, druga je pa javna radijska postaja. In obe imate pač eno zelo nenavadno logiko, ampak javna za zdaj moram reči, da se še prav spodobno drži, ne smem pozabiti na to. Rekel, tista zasebna govorim, ednik je, ne, množili, mislim, da imamo več kot 80. Ne. Praktično zasebna radijska postaja je v bistvu instrument oglaševanja, ki podaja še nekaj uporabnih informacij za občinstvo o stanju na cestah, o vremenu, mogoče še v kakšnih akcijah in trgovinah. Tisto, kar pa je, kar sem hotel povedati, pa je, da sam pač spremljam program Radio študenta leta 82, ko sem prišel v Ljubljano, deloval sem pa 10 let na radio in nikoli, prav nikoli v tistih 10 letih radio ni šlo dobro, vedno znova smo imeli takšne drugačne težave, od internih teženj k privatizaciji do eksternih pritiskov, ki so pač različni vrst, tako da nič novega pod soncem, ne rekel, da jasno je. Tudi zato se je včeraj to veterano zbralo, ker smo vsi na nek način zgodbe že kar dali večkrat skozi, pa smo vedno znova navdušeni, da je še vedno radio obstaja in še vedno daje določene pomembne signale te javnosti, zelo ustvarja tisto kritično javnost, brez katere v tem, pa dejansko v tej državi ni mogoče preživeti. Rad bi dodal še eno drugo stvar, zdaj, ko se sprašvala prostori. Jaz seveda ne bom govoril v imenu niti Kuda, niti v imenu katerega koli drugega samonikega prizorišča, kot jih imenujemo v organizaciji Pohorski bataljon, bom pa izhajal iz malo globlje zgodovinske perspektive, kot ponavadi. Vedno znova vsake generacije posebej enostavno si tiste prostore, ki jih potrebuje, vzame. Pa si jih vzameš na ta način, da najdeš kompromisno varianto oziroma nek sporazum z lastniki prostorov, ali pa jih preprosto zasebiš, ko se je dogajalo desetletja, odkar pomnim pravzaprav. In odkar pomnim zase, smo se borili za prostore. To je edina stalnica poleg tega, kar smo v zvezi z Radio študenta povedal. Boj za prostore ni boj dobesedno za to, da boš ti nadzoroval, oziroma da boš pa lastnino določene prostore, ampak nasprotno boj za prostore je boj za to, da boš v njih lahko izražal tisto, kar hočeš, in da boš lahko ustvarjal samo neko skupnost, ki bo delovala na bolj, recimo temu organski, medsebojno povezan način, se ljudi lahko družila, da lahko skupaj nekaj naredijo. In tile procesi, ki so se dogajali v zadnjih desetletjih, so pripeljali do tega, da imamo kar nekaj izredno dobrih in izredno učinkovitih tovrstnega nadzorovanja posameznih prostorov in tudi dobrega dogovarjanja na nekaterih lokalnih ravneh. V Sloveniji vendarle imamo nekaj dobro delujočih zaskvotanih centrov, imamo pa eno tole veliko izjemo, v kateri smo zdaj, ki je pač v lasti, edina, ki jo poznam tako nekoč v lasti tega društva, ki ga tudi upravljajo vodi. In to je pripeljalo tudi v resne finančne težave, pa katerih zadeva, kot sem rekel, ne bom posebej govoril tukaj. Bi pa rekel, da tista, da se vrnem na princip upanja, ki ga je nekako formuliral Ernst Bloch v začetku 20. stoletja, ko so se soočali z fašizmom. Neposredno je Bloch skupaj z drugimi takratnimi levičarskimi misleci dobesedno mislil alternativno, fašizmu, korporativizmu in vsem izmu tistega časa, že pred in še posebej v času velike krize. Že govorimo o tem, da imamo kakšno krizo, da je to kriza zaupanja. Torej nimamo več neupanja, nezaupanja. Zaupanje je edino, kar lahko pripelje določeno
določene rezultate. Ne. In v teh majhnih, nekoč in enako blicem, rekel, osvobojenih prostorih, osvobojenih ozemljih, sklicujosti se na tradicijo narodne svobodne pokoja, se mi zdi, da se to edini prostor, ki se odkuje neko zaupanje v ljudi, ki pravzaprav deluje na podlagi zaupanja. In dokler bodo lahko delovali na podlagi zaupanja, je tudi nekaj upanja, če se tak malo patetični, so tole besede. Ne gre pa samo za te banalnosti besedi sami. Ne? Mislim, da se premalo zavedamo te banalnosti, vsakdanjega zaupanja in vsakdanjega sodelovanja v zelo preprostih načelih. In jaz moram reči, da če nekaj v tem trenutku skrbi Slovenije, potem je to, da je medsebojnega zaupanja v tej sceni, ki rečemo neodvisna, alternativna, kakorkoli besedo uporabljamo, bistveno manj kot je bilo kakorkoli, pač sam pojme. Bistveno manj je solidarnost, bistveno manj je sodelovanje. Pravzaprav je bistveno več obtožb, medsebojnih obtožb in medsebojnega sumničenja, kar bo bilo po mojem mnenju pravno potrebno. To je edina nevarnost proizvodnja za naše skupno preživetje. Jaz pa vidim še eno stvar, da je v Sloveniji zelo veliko upanja. In tudi tistega upanja, ki nas dela najbolj brezupne primerke. Zato, ker včasih je pa treba nehati s tem upanjem pa reči dosti. Pač dosti ne bomo več živeli od upanja. Je še pravijo, upanje omre zadnje, omre pa. Ampak ne vem, pri nas očitno še ni umar, očitno še ni dosti. Mi še kar normalno živimo, tako vse so nekaj ostaje pa to, ampak očitno nam še ni dosti. Če imamo upanje, ga še kar imamo, koliko časa, ne dogled. Nisem govoril tega vrste. Vem, ampak dodaja, da pač se ne strinja s tabo, pa dodaja, zato tudi to opaža. Popolnoma se strinjam glede zaupanja, ampak potem je še ena vrsta upanja, ki je pač še bolj nekak lastnost Slovencev, še posebej očitno, kar jaz pač opazujem. Da očitno ni nikoli tiste skrajne meje. To, kar si prej načel, a je skrajna meja, da rečemo, ne, sploh ničesar se več ne gremo, dokler nam ne date UTD-ja. A je to možno v Sloveniji? Še nismo prišli do te točke. Ne, samo mobilizacija je potrebna, po ozavešču. Ne, zato tega se eničine, to je to hudo, veš. Ne so prepričani v to. Tudi če niso si. En zelo kratek intermec na gospodu Mušiča. Če se kaj posestvali na teh slovenskih stajah, ste imeli dosti tudi možnost videti, da je bilo skoraj več folka na kuhanem vidniku, pa na ostale. Mislim, takrat 22. decembra... Skrajne meje še nismo videli. In bo še kar nekaj časa trajalo. Ker si se moral malo napomniti, da nisi zmrzli tam. Ne zanimljivo predvsem to, da to ga pravim, da ljudje pravijo, da še ni to hudo. Ne govorimo o ljudeh, ki jim ne gre hudo. Ne govorimo o ljudeh, ki imajo zadoščeno osnovno življenje. Govorimo o ljudeh, ki ga nimajo, pa to vseeno rečejo. To pa je tisto, ko upajo, zato ker je premalo zaupanja. Lani so recimo, je bilo na protestih bistveno več ljudi, ko pa letos so vrčevalni ukrepi samo šesterile, ne? Se pravi, kaj se je zgodilo? Represija strani države, lahko čist nameščeni postopki, ne? In seveda se tudi v praksi ni izkazalo, da bi bilo neko zaupanje, da bi se tiste ljudi, da bi se jih podprli, ne? Da ne bi mečvali. Se pravi, v bistvu je potem nek upanje v bistvu zatek pred nečem, zato ker ni zaupanja. Kompenzacije, ne? Ne, jaz mislim, če že zdaj govorimo prav o operativnih zadevah, ne, je tole bistveno bolj verjetno, da stopijo skupaj, dejansko nima več nobene možnosti, kot pa da čakamo na tiste, ki pač na nek način imamo eksistenco zagotovljeno. Jaz bi rekel tako, da v tistem trenutku, ko je bilo videti, da pravzaprav ni nobene rešitve, so se vedno rešitve naše, ker se je pokazala volja za prekarnost, da treba najti še eno dobro formulo, ker obstoječo, kot imamo, pač enostavno ne zadoščajo. Torej ni možno klasično sindikalno organiziranje,
še manj pa je možno klasično politično organiziranje. In še manj v prekarnem svetu je možno organiziranje zelo kulturnikov. Tukaj je precej širša zadeva, kot je videti. Prvi pogled, nekaj morali si izmisliti nekaj zares novega, v smislu prekarcev, vsega že združili se novega gibanja prekarcev. Ampak, če bi imeli rešitev, bi že upravili, to bi bilo znati. Zelo zanimivo je, da si rekel, da lahko nekaj nimamo nič, kaj naredimo, ne bi ravno vi lahko kaj narediti pri tem, se bi samo prvo spoznali, da je nekaj zmanjka. Nas ni tak ni. Če jaz rečem, nam delala je to tako, njega strati se tako vsak dan. Ampak kdo pasno? Če boš pa ti rekel, 10 dni ne bom delal, se bo pa to videl, pa seveda ne samo ti, ne? Ampak ravno vi, ki ste neki. To imaš tudi prav, solidarnost mora biti čez te meje. Samo ne gre pa za tisti klasičen sindikalni boj, za klasičen politični boj, pa tudi za klasičen kulturnički boj. Ne, gre se za nekaj, kar mora lafati med nami, čisto. Zato sem prej začela govoriti o tem čučku, ker vidno znam še v tem neko možnost. Da se začnemo malo kot ljudje začutiti, ne pa kot ti si iz tega foha, ti si iz druga sektorja, ti si iz tega, ti si iz Štajerske, jaz sem pa predlagala. Sem kaj prej ta kulturniški boj, ker mislim, dosti, ko se sliši te kulturne gradze, ne, iz Koksa pa iz vse podobne, ne, dejansko ful je bilo govora o samobitnosti pač slovenskega naroda, pač tekom tih protestov, ne. Tako je, ko sem pa recimo, ko je prišla pač recimo Bratuškova vlada na oblast, ne, je pa hitro pač obljubila pač povrnitev ministrstva za kulturo, ne, in potem takoj so vsi tihni. To je za čist tiho nisem, asociacija, to je tam še kaj naredili, da več. Jaz sem nisem več na oblasti. Ne, nisem, rekel bi pa to. Opozoril sem na to, da je nam uspelo zdaj že koliko dobro uro govoriti o umetnosti, kulturi, ustvarjalnosti in nismo potrebovali ne samo umetnosti, tudi slovenstva nismo omenjali, ne? Razen v tistih najbolj elementarnih pomenih pač našega prostora. Ja. To mislim, da vendarle daje upanje, da je mogoče o tem govoriti brez tovrstnih navezav. Vse koliko se pač organizacije, ki živijo 80 Mislim, to, kar sem prej govoril, to so pač neki stari, mislim, se počujem, ker mu upravljam grdo besedam, ampak je mono, to so pač neki stari dementni kurci, ki pač radi svoje pogačo in malo se pač zadajo, ne vem, podhranjanje se kulture, ampak potem takoj, ko se jim je pač nekaj obljubil, so pa takoj potignili, tako da... Bom jaz kot predstavnik, recimo te edini predstavnik zrele generacije tukaj, ne, rekel to, da v vsaki generaciji posebej imaš eno veliko čredo takšnih mandeljcev, ki si jih zdaj omenil, ne, in en majčken delež tistih pač tudi proti čredi. Prav nobene spremembe ni v 2000 letih, isto bereš Sokrata, identične stvari. In to čez 1000 let bo enaka. Torej, ni problem v starosti sami po sebi. V leti problem je preprosto pozicioniranosti, ki je zasedaš preprosto. Je pač v bistvu, ker ko sem prišel te razne starejše kulturnike, sem se dejansko skoraj počul, kako da bi spet odprl Sokratova dialog. Vse je, vse o tem govorimo. Vse je. Ampak oni so bili takšni že do 40 let nazaj. Jaz so še to povedati. Tako da bo treba kaj inovativnega pogledati, ne, vse skupaj. Mogoče mislim, da smo se bistvenih stvari dotaknili, tako so se tonske začele. Jaz se opravičujem, osrednjima danost po vseh delu, pa se nisem predstavljati, da to bila res ena fantastična reakcija. Hvala Rajni Račič, pa Rajko Pušiču in pa Rokom Zborniču, da so sodelovali pri tej programiziji, oziroma če ima pa mi še ni za povedati. In pa vam, da ste upali biti tukaj. In še smo ne. Imamo na koncerte, ki sledijo Stari pes najprej, potem bo Armarot in pa Tanja Pozrven koncert. Zelo noro.
Ja, bomo videli, ne? Če je to